Mestna kartica še letos. V Metliki že razmišljajo o novoletni okrasitvi. V Krškem najboljši rezultati poklicne mature. Lepo pozdravljeni. Mestna kartica po vzoru Ljubljanske urbane, ki jo s skupnim projektom uvajajo mestne občine Novo mesto, Kranj in Nova Gorica, pomeni ne le povezovanje lokalnih skupnosti, ampak predvsem nadgradnje obstoječih javnih storitev s pametnimi rešitvami, ki bodo občanom omogočale lažjo in udobnejšo uporabo programov ter storitev javnih ponudnikov. Poglejmo, kaj nova kartica prinaša. Pogodbo sta podpisala novomeški župan Gregor Macedoni in novogoriški Matej Arčon. V imenu konzorcija izvajalcev pa Igor Bohorč iz Telekoma Slovenije. Sistem mestne kartice Smart City bo občanom zagotovil uporabo in plačevanje različnih storitev, ki jih ponujajo občine in javni zavodi. Verjamem pa, da bomo najprej uvedli tiste storitve, ki so že obstoječe, torej povezali v sistem knjižnico, mestni potniški promet, parkiranje in pa plačevanje dogodkov v naših javnih zavodih. Sistem bo na voljo v obliki aplikacije za pametne telefone in fizične kartice. In kaj govorijo izkušnje iz prestolnice? Mislim, da je Urbana vsak dan bolj v uporabi, da je vsak dan bolj funkcionalna in enako pričakujemo tudi tu, glede na to, da gremo tu recimo temu tehnološko mogoče še en korak naprej. Občani bodo mestno kartico, ki je po besedah podpisnikov pomemben korak na poti uresničevanja vizije pametne občine, lahko pridobili že letos. Želimo si, da je to enovit sistem, da seveda našim uporabnikom omogočimo za enim sistemom tako identifikacijo kot plačilo. Kartica bo povezana oziroma bo del virtualne ali pa virtualne mobilne denarnice, ki jo v Telekomu Slovenije razvijamo svojo in jo v Petrolu razvijajo svojo. In v bistvu oba dva sistema bosta omogočala neposredno tako imenovan instant payment plačevanje s to kartico. Ne bo torej potrebno polnjenje kartice. Izvedba ambicioznega projekta, ki se ga lotevajo v Novem mestu, Novi Gorici in Kranju, je lahko zgled za druga mesta in priložnost za tehnološka podjetja, so prepričani v vseh treh občinah. Čeprav smo šele zakorakali v poletje, v Metliki že razmišljajo o prazničnem decembru. Tamkajšnji občinski svetniki so se namreč na zadnji seji pred poletnimi počitnicami seznanili z idejno zasnovo novoletne okrasitve in osvetlitve Metlike, ki jih je navdušila. Avtorska skupina Arhitekt, ki je pripravila študijo, se je navezala na bogato zgodovino Metlike in na njene posebnosti ter dejavnosti, ki so se oziroma se še odvijajo v kraju. Ob tem smo razvile neke specifične elemente okrasitve za Metliko, se pravi nek svetlobni turen, ki se nanaša na turen iz metliškega obredja, potem jagode sreče, ki se navezujejo na grozd, ki je simbol metliške črnine oziroma predelovalcev grozdja. Podobno simboliko imajo svetleči lampioni kot element grozdnih jagod. Tu je še rovaš kot metliška posebnost, svetlobne niti kot simbol tkanja, pa tudi ognjene lestve kot simbol prve požarne brambe, ki je bila ustanovljena v Metliki. Hkrati pa smo želeli za to okrasitvijo povezati raznolike mestne ambiente v neko celovito praznično promenado. In tako prebivalcem kot obiskovalcem Metlike pokazati neke skrite kotičke, neprepoznane kotičke, ki se mogoče lahko tudi v času izven prazničnega obdobja razvijajo in imajo potencial za oživitev mestnega prostora. Tudi svetniki so nanizali nekaj predlogov, ki bi jih lahko vključili v novoletno osvetlitev, ki bo kar velik finančni zalogaj za občinski proračun. Zato se je bodo lotili po fazah. Nekaj sprememb bo vidnih že letos, pravi župan. Šli bomo ta trenutek k najbolj markantnim točkam, recimo te vpadnice v samo mesto. Imamo dva prekrasna krožišča, ki so ta trenutek neizkoriščena in kar nekaj dobrih idej so nam pripravljalci študije dali. Dejansko je včasih dobro, da pride kdo od zunaj, pa da nek svoj pogled in potem lahko šele mi vidimo, koliko stvari sploh tukaj imamo in kaj se lahko uporabimo.
Pripravljavke študije so predlagale, da se tudi otroci iz osnovne šole vključijo v okrasitev mesta in izdelajo svoje živopisne lampione, ki naj bi popestrili kombinacijo bele in zlatorumene osvetlitve, umirjene barvne svetlabe, ki deluje elegantno in poudarja svečano vzdušje prazničnega časa. Šmarješki občinski svetniki so potrdili prvi letošnji rebalans občinskega proračuna. Ta korenitih sprememb ne prinaša. Medtem ko so se načrtovani prihodki z rebalansom nekoliko znižali in zdaj znašajo skoraj 3,7 milijona evrov, so na drugi strani izdatke povečali za dobrih 170 tisoč evrov. Proračun je po novem tako težak skoraj 5,2 milijona evrov. Glavni razlog je seveda uskladitev finančnega dela projekta hidravlične izboljšave. Druga razlog za rebalans je uskladitev finančnega dela končane investicije izgrajenih parkirišč v Beli cerkvi. Naložba v Beli cerkvi, kjer je občina koristila tudi nepovratna sredstva po zakonu o financiranju občin, je stala skoraj 190 tisoč evrov. Kot tretji ključni razlog za rebalans proračuna županja izpostavlja izgradnjo novih parkirišč in pločnika v Šmarjeti. Z rebalansom so za naložbo, ki je že končana, namenili dobrih 55 tisoč evrov. Dijaki srednje poklicne in strokovne šole Krško so letos na zaključnem preizkusu znanja dosegli najboljše rezultate v vsem 60-letnem obstoju šole. Zadovoljil je tudi vpis novih dijakov. Z novim šolskim letom bo za program strojnega mehanika omogočeno vajeništvo. Zanimanje kažejo tako dijaki kot delodajalci z učnimi pogodbami. Na šoli, ki izobražuje za 7 poklicev, je k poklicni maturi pristopilo 107 kandidatov, k zaključnemu izpitu pa 51. Skupna uspešnost znaša dobrih 87%. Imamo kar 6 zlatih maturantov na maturitetnem delu in pa 4 na zaključnem delu. In smo z uspehom res lahko izredno zadovoljni. In potem še v bistvu 15 kot odličnih, ki so zbrali 21 točk 20 in pa zlati, ki imajo 22 oziroma 23 točk od seveda 23 možnih. V programih avtoserviser, elektrikar in pa oblikovalec kovin rodjar ter nižjem poklicnem izobraževanju po programu pomočnik v tehnoloških procesih je letos zaključnih izpit opravljalo 51 dijakov v tem roku. 45 je bilo uspešnih, med temi 4 zelo uspešni, so zbrali vse možne točke, tako da je uspeh zadovoljiv, skupen, tako poprečen, je pa zelo dosti zelo uspešnih. Uspehi šole odmevajo v javnosti, predvsem v lokalnem gospodarstvu. Zato, ker se dejansko promoviramo z razno raznimi projekti, sodelujemo z gospodarstvom, tako seveda z domačimi kot s tujimi podjetji in dejansko si prizadevamo za nek napredek in nove tehnologije. V jeseni bo prag šole na novo prestopilo 155 dijakov, pretežno vpisanih v 4-letne programe. Seveda bi si želeli več 3-letnih programov, zadovoljni smo tudi z vpisom na strojnega mehanika, imamo oddelek sicer manjši z vajeništvom, tako da bomo v naslednjem šolskem letu tudi mi začeli z vajeništvom. Posavsko gospodarstvo dobrim dijakom na široko odpira svoja vrata. Direktor podjetja IHS Tadej Buršič, ki je prispevalo nagrade za najboljše maturante, jih je tudi povabil k sodelovanju. Muzeji na prostem in ekomuzeji so pomembni kot izobraževalna, dokumentacijska, raziskovalna, promocijska in turistična središča. Njihovo problematiko celovito zajema pred kratkim izdan zbornik referatov. Zbornik s precej dolgim naslovom Muzeji na prostem in ekomuzeji kot izziv sodobnemu varstvu in popularizaciji kulturne dediščine primer dežele Kozovcev je nastal na podlagi mednarodnega kolokvija, ki se je pred 4 leti odvijal v Šentrupertu. Pomen tovrstnih muzejev, ki varujejo in ohranjajo kulturno dediščino, je večplasten. Njihova večplastnost se kaže v tem, da je za svojimi postavitvami, s svojimi zgodbami, ki jih sporočajo, so namenjeni najrazličnejši publiki, od najmlajših do najstarejših. In tukaj je ta njihova, bi rekel, največja dragocenost in pomembnost. V Sloveniji je muzejev na prostem po temah manj kot v tujini. Imamo tukaj predvsem muzeje, ki so namenjeni predstavitvi kmečke arhitekture. Potem imamo tukaj bazo 20, ki je tudi eden od teh muzejev na prostem,
ki tu pa, predstavljajo, bi rekel, medvojno, med drugo svetovno vojno, vsebino. Potem imamo tudi arheološke parke. Potem so tu še spominske, največkrat rojstne hiše pomembnih Slovencev. Pri tovrstnih muzejih ne gre le za to, da se ohrani zadnje primerke neke vrste kulturne dediščine, prinašajo tudi zgodbo, prikažejo življenje v nekem okolju. Življenje v sožitju z naravo, potem poznavanje tradicionalnih načinov življenja, naprimer, če tukaj govorimo o deželi kozovcev, naprimer neke bolj naravne pristope k zaščiti lesene dediščine. Zbornik sta sicer uredila Dušan Štepec in Vito Hazler. Dolenjske toplice so v teh dneh v znamenju harmonike. Zavod AO v sodelovanju s tamkajšnjo občino organizira harmonikarske igre. Kraj bo v soboto in nedeljo gostil najboljše harmonikarje na svetu v igranju na vse vrste modelov harmonike. Cilj harmonikarskih iger je resnično ustvariti najglobalnejše prvenstvo na svetu, zato so bile že v začetku začrtane na povsem neki novi ravni, tudi s pravilniki, tudi s konceptom, ki je edinstven na svetu. Ideja je ta, da v nekoj perspektivi svake druge zemlje imamo drugu zemlju domačina poput največjih svetskih takmičenj. Dvodnevni dogodek bo potekal v tamkajšnjem kulturno-kongresnem centru. V kvalifikacijah v različnih državah za nastop na igrah je nastopilo približno 500 harmonikarjev, v Dolenjskih toplicah pa se jih bo predstavilo najboljših 70. Slišali bomo različne zvrsti, različne stile, različne tipe harmonik, ampak večinoma bojo klavirska harmonika, kromatična harmonika, diatonična harmonika in ustna harmonika. Poleg tekmovalnega dela, finale z najboljšimi ter podelitvijo nagrad bo v nedeljo zvečer, bo možno tudi druženje na stojnicah z različnimi izdelovalci harmonik. 27 otrok iz Metliške občine pod okriljem tamkajšnjega Rdečega križa preživlja dejaven teden počitnic v kampu v podzemlju. Tabor, lastna aktivnost mladih pa ne poteka le v kampu, ampak otroci počnejo številne zanimive stvari tudi v okolici. Ujeli smo jih na ribarjenju ob ribniku v Prilozju. Kot smo se prepričali, so bili ob pomoči tamkajšnjih ribičev pri ribolovu nadvse uspešni. Zanimajo pa jih tudi druge dejavnosti, s katerimi se ukvarjajo v tem tednu. Kaj ti je najlepše? Likovne delavnice. Kaj si pa ustvarjal? Najprej smo ustvarjali pisma, razglednice, potem včeraj smo pa ustvarjali kaktuse. Nekateri otroci se tabora udeležijo vsako leto. Da ne, on bil skus noter v hiši, pa da malo se še kaj novega naučim. Česa si se že naučil v teh dneh? Malo o ribah. Bili smo pri vojakih, pri lovcih in na pohodu. Otroci od 4. do 6. razreda se na 12. taboru med drugim spoznavajo z različnimi poklici. V spredju pa sta tudi zdrav način življenja in medsebojno spoštovanje. Tu je povdarek, da mladi tudi veliko imajo svoje lastne aktivnosti. Pomeni, da pospravijo svoje ležišče, tam, ki so nameščeni, so pod vojaškimi šatori in da poskrbijo za čistočo in pa pospravilo svojih osebnih stvari. Poleg tradicionalnega tabora v podzemlju v območnem združenju Rdečega križa poleti poskrbijo tudi za letovanje otrok na morju. Peljamo jih 14. julija 50 otrok iz Metliške občine na letovišče Rdečega križa Slovenije na Debeli rtič in tam bomo do 21. julija. Zanimanje tako za tabor kot letovanje je veliko, poudarja Klemenčičeva. Zato bi jo lahko izvedli v več terminih in z več otroki, če bi imeli na voljo več sredstev. Za konec naj vas še enkrat spomnimo na glasovanje za osebnost meseca junija. Še danes in jutri lahko glasujete za Draga Gradiška, Bogdana Finka in Jožeta Vajsa. Odloči lahko prav vaš glas. Hvala za pozornost in prijeten večer.